contribuire a toccare le nuove democrazie private. Detto già, per esempio, diciamo che le democrazie sono in spiegazione scogliere. Le origini da sempre nuovo parole di importanza e importanza e che si trovano più gestita, in classe e solito, in strada o per lì. Tre casi, diciamo se vuoi che mi fa, se è quello di così sviluppati, da quando si è nel dubbio, strema che riuscite, che vuole aumenti di vuole che si prende a tutti i nasi, da quando vuole che si vede i nasi ad oggi, e da quando vuole che si vuole che si vede tutti i nasi stessi. Mi fa anche i tradizioni pocoli, salvo per i nasi che tradizioni spuscono, različna znanja, različna spoznanja. In naj ta različnost bogati ta visoki rod. Pri tem naj vas vodijo dobri državljani in državljani, da boste iskali najboljše rešitve na izzive, ki niso samo izzivi naše države, ampak so danes tudi izzivi globalnega sveta. Prepričan sem, da imate dovolj znanja, zato da boste zmogli najti dobre rešitve. Ampak za modrost pri vašem odločanju, ki naj temelji na argumentirani razpravi in kulturi dialoga in strpnosti, uporabljate vedno tudi srce. Kajti le kombinacija vsega tega pomeni modrost pri odločitvi. In dovolite mi, da vam o tem izrečem vse dobro. Veliko strpnosti, modrosti v vašem delu in srečno vam želim. Hvala lepa. Na ravni, ki predvideva iskanje dogovorov v Evropski uniji.
solidarnosti, odgovornosti, razumevanja med ljudmi. Vse to so prednosti, ki bodo pomagale pri iskanju drugih naprej. In končno, imamo priložnost, da dokažemo našo skupnost v političnem svetu. Ta je po mojem prepričanju večja, kot je kažejo delno politični spori in medijsko atraktivne afere. Sedaj je čas, da se odmaknemo od teh zgodb in posvetimo bistvenim nalogam našega časa. Državni zbor ima veliko odgovornost za ta nujni premik, ki ga potrebujemo v naši politični praksi. Naši ključni problemi ta čas se kažejo na ravni odločitev, ki zadevajo gospodarstvo in razvoj. V gospodarskih temah je treba doseči višjo raven strokovne kompetentnosti in odgovornosti za odločitve, tako tiste, ki so potrebne neposredno za premagovanje krize, tudi za tiste, ki bodo določene na dolgoročni razvoj. Bolj kot doslej se je treba posvetiti problematiki mladih in omogočiti, da zaživijo samostojno življenje, si ustvarijo družine in da se produktivno vključijo v razvoj ljudi. Naš čas je to spoznanje, da je to tudi odrekanje, vendar ne za prikrajšanje enih in bogatitev drugih. Odrekanje mora biti odmerjeno modro in pravično, razumevanje in se sporazumeno, da je vloženo odrekanje potrebno tudi našega skupnega izboljšanja. Potrebujemo več pravičnosti, prekrepitev vladavine prava in prava države. Tako razumevanje nalog pa nujno zahteva tudi višjo kakovost političnega procesa, višjo od tiste, ki jo poznamo iz nedavne preteklosti. Odločilni vodniki tega političnega procesa bodo potekali prav tu, v državnem zboru, najvišjem organu odločanja naše države in v hramu njene zakonodajne moči. Zamislimo se v spominu na strankarska preigravanja in politične blokade iz preteklih zakonodajnih obdobij. Ne dovolimo, da bi ta mehanika ponovno predala. Državni zbor naj postane mesto strpnega dialoga, odgovornih pogajanj in premišljenih odločitev. Seveda, razumeli bomo, da pri pripravi odločitev ni možno prav vse doseči konsenz. Pa da naj bo sta prav kompromis in konsenz, vse je prva misel in najvišja zapoved iz take odločitve. Storiti je treba vse, da bodo odločitve dobre in prepričljive. Njim pa, ko velja posebej podariti, mora slediti z odločnostjo njihovem izvajanju. Ko bo naša javnost prepoznala ta prizadevanja, ko zaupanje je okrepljeno in javna podpora političnih odločitev više. Štovane poslanke in poslanci, pri vašem odločanju ne vas vodi tudi dobro razumevanje mednarodnih okoliščin. Slovenija je v Evropi in v svetu spoštovana, cenjena država. Marsik je bolj, kot smo si sami pripravljali priznati. To ne bo pomembna spodbuda za pogumno odločanje vseh razvojnih vprašanj, na katera moramo govoriti. In seveda, tudi za delo na področju zunanje politike. Mednarodne okoliščine so zapletene, zlasti zaradi težav, ki ima ta čas Evropska unija pri iskanju odgovorov na zunanjo finančno in ekonomsko krizo. Pri iskanju teh odgovorov moramo polno sodelovati in paziti na naš nacionalni interes. Slovenija se je vključila v evropsko območje z vizijo svojega dolgoročnega razvoja. Tudi v teh državnih razmerah mora biti sposobna razumeti stanje v svojem evropskem okolju in svetu, hkrati pa začrtati svojo razvojno pot, tehnološko naprednejši in ekonomsko uspešnejši družbi, višji do ravni blaginje svoje ljudi in višji povezanosti s svetom. To je v splošnih črtah naš nacionalni interes. Seveda pa je odločitev njegovih konkretnih sledi tisto, kar potrebuje veliko dela in dogovarjanja, če ne mogoče poti konsenza. Ko za vsako drugo državo, tudi za Slovenijo, velja, da je nacionalni interes tisto, o čemer smo se sposobni sporazumeti in za kar smo se sposobni potruditi. Dogovor je tu, oboje bomo potrebovali. Spoštovane poslanke in poslanci, živimo v časih, ki zahtevajo veliko premišljenosti in državotvornega ravnanja. To se mora izražati vse, vse od vaših prvih odločitev naprej. Etična drža in odločanje po svoji vesti, da je pomembnejši kot kdajkoli. Osebne ambicije, boje za prestiž niso zaželeni in državljani ne bodo nagrajevali.
Sredi mora biti interes države kot celote, naš skupni interes. In ta, da ima vse le prednost osebnimi in strankarskimi računi. Verjamem, da bo državni zbor 6. sklica dobro odgovoril na izbire časa. Med vami je veliko poslank in poslancev, ki prvi zasedajo za poslanske klopi. To je spodbudno, se kaže na sposobnost slovenskega političnega prostora, da se obnavlja po razumni demokratični poti in tako zagotavlja enjavo političnih generacij. Posebej spodbudno je, da so nedavne volitve močno povečale delež žensk v našem državnem zboru in tudi na ta način približale naš najvišji organ odločanja tistim standardom razvite demokracije, katerih težimo in ki jih ljudje naše domovine tudi zaslužijo. In vse to vliva zaupanje. Vsem vam čestitam za izvolitev državni zbor z najboljšimi željami za vaše uspešno delo in skupno dobro naše države. Zahvaljujem se vam za pozornost in še enkrat želimo veliko uspeha pri vašem